Evo, kako deluje menstrualna skodelica Lalika? Je iz medicinskega silikona in je taka zelo luštna, mehka, se lepo upogne, takole na polovičko recimo, ali pa še lažje gre takole, da je taka čist ozka tukajle, in se jo lepo vstavi v nožnico, recimo takole, da se s pomočjo podtlaka in nožničnih mišic lepo pozicionira na stene nožnice. In lepo zbira tekočino. Tukaj se sluznica odlušči in skozi maternični vrat lepo kaplja v nožnico, oziroma lahko v skodelico, lahko na vložek, lahko pa tudi v kakšen tampon. Tako da stvar deluje, lahko gremo plavati, lahko gremo teč, tudi med spanjem imamo lahko v bistvu skodelico. Fajn je tudi, ker deluje kot vodni tampon, tako da voda ne vdira v nožnico, to recimo v kakšnih bazenih je fajn. In stvar res funkcionira, umije se seveda tako, da si jo daš lepo, takole samo stisneš, da podtlak popusti, jo zliješ direktno nad straniščno školjko, to lahko počneš tudi v javnih WC-jih in splakneš z navadno plastenko ali pa stekleničko vode direktno nad straniščno školjko in jo daš lahko lepo nazaj noter. Nič takega, na koncu menstruacije se pa samo prekuha v vreli vodi in je pripravljena za naslednjo menstruacijo. Sicer imamo še ne take takele torbice, lepo, da se jo pospravi za naslednjo menstruacijo. In to je to. Uživajte!